是一份。Lara e s nami. Bien! Glaub. Bun glaub. Noi au glaub. Planetac. Planetac. Robil se fotky za Instagram. Každý TikTok pusnit. Rozchodat mal. Pa... Reši mal polaufat. Na smučík dou. Lih laufale. Tako ne bova. Slunce je. Toplo. A oh, toplo niti ni. Ampak na slunce je. Na pokluki sva v glavnom. Ja. Še nisem povedala prej. Ne vem, kaj sem prej povedala. Evo, gremo mi zdaj med tem, kaj se Lara že prštimuje, upam da. Plačat parkirino, je bil gospod zelo prijazen. Je povedal, kako moram to. Pa kaj rabim pa, če rabim karto za smučat. Smučat. Laufat. Obutev je definitivno primerna. Ok. Da zberemo najprej. Kaj bo prva stvar, da bo naredila? Škup mi stvari s sabo. Stvari? Veš, vzela sem se to. A ja. Ja, stvari. Je malo. Čist malo. Zbereva, pokaževa. Je s kim? A si? Ja. No. Outfiti so kar vrhunski zaenkrat. Kašna sem. Sam, da ne zmrzneva. Po moje je to zdaj edina stvar, ker... Zebe ga ful. Luka pa dejansko tudi kar mrzite. Jaz bi tudi zdaj imela sanke sabo. Oh, sonce je. Ne vem, koliko se me vidi v glavnom. Zakaj se me ne bi videl? Teren primeren, čevli še bolj primerni. Lara pada. Ampak drugače pa lepo. Ja, realno lepo. Plan je tak, da rabiva lokacija za slikat se. Tlele smo zdaj šle gor. Zdaj pa ne vem. Nekam tamle gor, na vrh sem rekel mora prijat. Ja, ne vem. Nek rabiva kaj sonce, sam tlele ni še dober. No, kar zadihala sem. Gremo. Lokacijo so najdle kar v redu, recimo. Tako da fotke se delajo. Posledice fotoshootinga... Dej, stoj, Parmir! Znači, tako... Ga čist ni normalen. Ne. De. Če mal kakšno vključen prepasele, vemo zakaj. Zmrzle skor sva roke. Ne funkcionirajo več. Ja, tvoje noge, definitivno. Ja. Ampak glej, kva pravijo, za lepoto treba Potrpeti. Poskrbeti, ja, definitivno. Tako da... Zdaj so zajemo avti tam. Zdaj greva v avto, fila telefone. Malo pojest. Popit. Popit. Pa malo se pogret, ker je mrz. Ni tako topo. Pa pa naprej. Ja. Zdravljena. Avto sva prišle, preoblekle sva nekak se na pol. Dobro, vsaj mokre stvari so šle dol. Zdaj pa pauza, pa pa naprej. Pogledanje slik. Pogledanje slik. Jaz sem že se zbrala. Jaz pa ne. Boš? Ja. Da ne vidim, kaj slika. To je bil tak sonce, pač res nisem videla. Sem ti rekla, da moram biti na drugo stran, ker te pač jaz sem tako odredila. Zato sem rekla, da so dobre, sem, da sem te pol skoraj odsekala. Ja. Ja, sorry. Štartale so o 11:30. In glikar bo ura 14:30. Jep. In mi, da sem naredila v tem času eno sliko. Zdaj bo hitrič, kaj nam več sonca. Ja. Glavnom, zemava outfit, številka 2, ne vem, koliko vidite, glavnom. Ja. Ja. Takole. Razmrzuje. Ok, to je ta drug outfit. Bomo videli. Jaz sem pa
obešalnik pa fotograf. Sunček nam je že skoraj ušel, tako da gremo naprej. Zdaj pa gremo še malo po laufat. Prišla mi, da je končno na bled. Brez razbitega avta. Kljub vsemu temu, kar je bilo danes. Kljub radarjem, kljub nesrečam na pokluki, kljub ledene cesti. Ne, je kar ratal. Čeprav je vse okrog naja. Bilo katastrofa. Tako da, ja. Ne iti med počitnicami, med vikendom. Preveč turistov, ki ne znajo voziti. Domačini perfektno voze, ni panike. Turisti pa ne vejo, kaj pomeni, da cesta lahko drsi. Res ne. Nope. Zdaj greva pa na pico. Končno sva. Wow. V glavnem, prišle sva končno do Lare. Žive in strave. Brust je. Zdaj pa se preoblečeva in gremo na greje. Končno jest. Hej, mava pico. Naj sem konec zdaj škatlo odprem. Tadam. Nenimo tako mole manjšemu dejtku sva. Pred Mekom. Ampak ne iva Meka. Potem se gre na sledico Meka. Šoš, tega ne povemo. Tega se ne povem na glas. Evo, pojedle sva. Zdaj pa gremo nekaj pogledati. Ko je lepo. I don't deny there's some strange evolutionary process going on. Slaba navada. Back. To se ne dela, no, ampak ledena kava včasih paše. No ja, greš se počas kar domov. Zunaj je že tema, da se ne vidi. V glavnem, konc dneva. Naredile smo dejansko vse, kar so si zadale. Pa še ja, realno. Najedle smo se, posnele sva, slikale so se, športale sva, v Meka sva tudi šle. Zdaj pa to. Realno. Bila je kar dobro. Malo se zmrzele, ampak dobro je bilo.